V avli Kulturnega doma Krško je potekala podelitev jubilejnih nagrad, katere je letos prvič v vlogi župana nagrajencem predal Janez Kerin. Jaz sem vesel, da sem prvič v vlogi prejemalca priznanj jubilejnih nagrad. Tudi sem ponosen, da sem lahko vaš župan. Moram priznati, da je temu primerna tudi trema, vendar verjamem, da bo vsakim dnevom, vsakim mesecem manjša in da to ne bo vplivalo na kvaliteto mojega vodenja. Župan se je nato v uvodnem nagovoru v veliki dvorani prebivalcem mestne občine Krško zahvalil za podporo in izpostavil pomen občinskega praznika. In danes vas prvič nagovarjam kot vaš župan ob občinskem dnevu s častjo in ponosom, da lahko vodim to občino. Občinski praznik je poleg pogleda v preteklost, preteklo zgodovino, tudi trenutek, ko se vsi skupaj ozremo na dosežene dosežke preteklega leta. In hkrati z zanosom pogledamo naprej v prihodnost, polno novih izzivov, možnosti in priložnosti. Sledila je slavnostna podelitev nagrad. Priznanja mestne občine Krško so prejeli Sonja Levičar za sodelovanje na področju ljubiteljske kulture, Tatjana Uduč za uspešno delo na kulturnem in drugih področjih, Matjaž Gomilšek za vsestransko aktivnost in prispevek k razvoju različnih dejavnosti v lokalnem okolju ter Aleš Suša za aktivno delo in dosežke na področju glasbene umetnosti. Jaz sem lansko leto imel 30 let delovanja v kulturnem društvu Big Band Krško. In sem po 30 letih pač en del svojih obveznosti izpregel in imamo drug način dela, imamo gostujoče dirigente za naš orkester dvakrat na letno, drugače pa delamo še vedno po starem. Jaz vodim organizacijsko, glasbeno in tako. Znak mestne občine Krško je prejelo podjetje Mlin Katič za uspešen razvoj družinskega podjetja in prispevek prehranski samooskrbi. Znak mestne občine Krško je prav tako prejel simfonični orkester glasbene šole Krško za velike uspehe ob 30-letnici glasbenega ustvarjanja. Veliki znak mestne občine Krško za življenjsko delo na področju plesne umetnosti je prejel Dušan Vodlan. Ja, lahko rečem, da mi zelo veliko pomeni. Veliko dela je za mano, veliko let je pa tudi pred mano, to sigurno, da nisem rekel zadnje besede. Veseli me, da je okolje spoznalo moje delo in da me je s to nagrado, s tem znakom počastilo, me pač nagradilo za preteklo delo. Za izjemno pomoč osebam s cerebralno paralizo in drugimi oblikami invalidnosti pa so veliki znak mestne občine Krško podelili Društvo Sonček Posavje. Zelo smo veseli, ponosni, da so nas prepoznali, da delamo dobro za ljudi, ki potrebujejo. V bistvu oni lahko počnejo vse, kar počnemo mi, samo z malo pomoči. Ne? In mi v društvu, v bistvu to sem jaz kot predsednica in imam dobro ekipo za sabo, ki mi pomaga, da program izpeljujemo, da tudi oni, ki sami tega ne morejo početi, da lahko počnejo vse, kar mi zdravi, da grejo, ne vem, na smučanje, da grejo na plavanje, da grejo na izlet, na kavo, na pohodništvo in vse ostale aktivnosti, ki jih izvajamo v društvu. Po zaključku slavnostnega dela se je dogajanje preselilo na ploščad Trga Matije Kupca pred kulturnim domom, kjer so za bogato pogostitev in druženje poskrbele krajevne skupnosti in društva iz občine.